današnjih novicah med drugim. Tudi v Trebanjski občini participativni proračun. Na okrogli mizi je o izzivih pri upravljanju z okoljem. V Jovsih v Nove Mlake spustili velike pupke. Lepo pozdravljeni. Participativni proračuni so v nekaterih občinah že ustaljena praksa, letos so ga dočakali tudi v Trebnjem. Občani že lahko glasujejo o tem, kateri od predlogov bodo zaživeli. Občina je predloge, kako porabiti skupaj 50 000 evrov, ki jih je občinski svet namenil za participativni del proračuna, zbirala do 19. maja. Prišlo jih je 36. Glede na to, da je bilo letos prvič uvedba participativnega proračuna, smo tudi bili na občini zelo zadovoljni s številom prejetih projektnih predlogov, ki smo jih seveda v nadaljevanju pregledali, ali so izvedljivi in seveda ali so bili podani v okviru finančnih sredstev, kot smo jih predvideli za vsak posamezen projektni predlog. Ocenjena realna vrednost predloga tako ni smela presegati 5 000 evrov, biti je moral izvedljiv, njegova ureditev pa v pristojnosti občine. Dejansko se je potem izkazalo, da je vse pogoje izpolnjevalo 16 projektnih predlogov, ki so se seveda sedaj uvrstili na glasovanje. Do 20. septembra lahko vsak občan Trebnjega, ki je dopolnil 15 let, odda svoj glas za enega od njih z registracijo na spletni platformi ali obiskom občine, pri čemer lahko svojo odločitev do zadnjega dne tudi spremeni. Takoj po zaključku glasovanja bomo pogledali, kateri projektni predlogi so prejeli največje število glasov. Potem sledi umestitev teh izglasovanih projektnih predlogov v rebalans proračuna in na to izvedba, ki je predvidena do konca tega leta. Ob uvedbi participatornega proračuna so občino razdelili na 3 območja. Na vsakem bodo v proračun uvrščeni tisti predlogi, ki bodo prejeli največ glasov, hkrati pa vsota vrednosti ne bo presegla tretjine načrtovanih sredstev za participativni del proračuna. Nadaljujemo v Dolenjski prestolnici. Na Fakulteti za poslovne in upravne vede Univerze v Novem mestu so včeraj popoldne pripravili 3. okroglo mizo Izzivi in priložnosti za izboljšave na področju upravljanja z okoljem. Verjamejo, da bodo z dogodkom povečali občutljivost za okoljska vprašanja in ozaveščenost ljudi ter obenem prispevali k uresničevanju ukrepov za prehod v trajnostni razvoj in zeleno gospodarstvo. Najprej so strokovnjaki svojega vidika predstavili aktualne izzive z področja upravljanja z okoljem, sledil je pogovor z gosti okrogle mize. Med drugim so se dotaknili onesnaženja jamskega sveta in Krke. V zadnjem obdobju opažamo kar celo vrsto problemov, tako kar se tiče kakovosti vode, kot da rečem potem posledično vse to vpliva na živi svet. In moramo reči, da smo kar zaskrbljeni za celo vrsto teh živih biti. Krka s pritoki je namreč hrbtenica dolenjske narave, poudarja Hudoklin. Nič kaj bolje se ne godi kraškemu svetu. Predvideva se, da je onesnaženih več kot 40% jam. Če vemo, da imamo na območju Dolenjske več kot 3300 registriranih jam, je ta številka zelo velika. In pojavljajo se v bistvu vprašanja, kako se te sanacije učinkovito loti tudi v prihodnosti. Svoje poglede na okoljsko problematiko sta podali tudi predstavnici nevladne organizacije Zeleno omrežje študentov. Se je današnja okrogla miza tudi zelo povezana z okoljskimi spremembami, se zelo osredotoča na to bio-okoljsko tematiko. Mi smo tukaj prišli iz vidika komuniciranja. Torej, kaj mi zelo vidimo? Vidimo, da se trajnostni razvoj na splošno ne komunicira med mlade. Ti ne vedo, s čim si država prizadeva dosegati trajnostne cilje in se v to tematiko premalo vključeni, dodaja. K ozaveščenosti ne le študentov, ampak tudi širše javnosti, pa stremijo tudi na univerzi, med drugim s tem dogodkom. Tokratno okroglo mizo smo osvetlili iz vidika vode, ki je aktualna v skladu z vsemi dogajanji, ki so se dogajali v preteklem mesecu in pa nagovarjamo še posebej mlade, kajti mladi so tisti, ki so nosilci sprememb.
in lahko opozarjajo na to, da moramo ravnati okolju bolj prijazno. Kot smo v zadnjih dneh že večkrat opozarjali v naših novicah, so se začetkom novega šolskega leta na ceste znova vrnili šolarji. Da bi bili na šolskih poteh čim bolj varni, se na različne načine trudijo tudi na občinah in v svetih za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. V Novem mestu so letos že drugič izvedli javni razpis za srednje šole za sofinanciranje vsebin prometne varnosti in trajnostne mobilnosti. Za osnovne šole pa letos prvič. Tako da so se prijavile šole, letos 4 osnovne šole, kjer bojo razdeljena sredstva za nakup pripomočkov ali pa tudi projektov na temo prometne varnosti. Tako da se že veselimo, da bodo ta sredstva tudi koristno porabljena. Kot dodaja, na tak način spodbujajo dodatne aktivnosti na šolah, ki imajo v sklopu svojih dejavnosti sicer že svoje programe o prometni varnosti. Mokrišča, kot so denimo jovsi pri kapelah, so prave zakladnice biotske raznovrstnosti. A je populacija velikega pupka, ki zaradi izgube in slabšanja primernih habitatov velja za eno izmed bolj ogroženih vrst dvoživk pri nas, tudi tam v zelo slabem stanju. Da bi preprečili njeno izumrtje, so v sklopu mednarodnega projekta Life Amphicon drugo leto zapored v naravo spustili mlade pupke. Potem, ko so lani v jovsih spustili 166 mladih osebkov, so leto srečo v novem življenjskem okolju takole zaželeli 92 repatim dvoživkam, ki so jih v umetnih pogojih uspešno vzgojili v zrejni postaji. Zrejna postaja v Kozjanskem parku, pri upravi Kozjanskega parka v Podsredi, je v bistvu prva to vrstna zrejna postaja za dvoživke v Sloveniji in prva za to vrsto, se pravi za velikega pupka v Evropi. To je vrsta, ki je drugače kvalifikacijska vrsta, zaradi katerih smo razglasili tudi nekatere Natura 2000 območje v Sloveniji in seveda Dobrava jovsi je ena izmed teh območij, tako da je to ena taka orjemo ledine, bi rekla, pri varstvu dvoživk v Sloveniji. Izpust mladih pupkov je le zadnji v nizu varstvenih ukrepov za krepitev populacije, ki jih partner v projektu, Kozjanski park, izvaja na 15 hektarjih odkupljenih zemljišč v jovsih. Projekt Life Amphicon za Kozjanski park pomeni eden najpomembnejših naravovarstvenih projektov v inštituciji in tukaj delamo pomembne varstvene ukrepe na mokrotnih travnikih, ki predstavljajo eden najpomembnejših habitatov v tem vzhodnem delu Slovenije. Z ureditvijo 10 novih mlak in ustreznim vzdrževanjem kopenskih habitatov namreč primerne življenjske pogoje ne ustvarjajo le za dvoživke, temveč tudi za druge ogrožene živalske vrste. Vsi taki projekti nas učijo točno to, kar bi morali kot družba še zdavnaj početi. Morali bi znati, kaj za naravo narediti. In te projekti nas to učijo in zato so super projekti. Danes je veseli dan, ker bomo nekaj konkretnega za ohranitev biotske raznolikosti naredili. Dobrih 8 milijonov evrov vreden mednarodni projekt z množico ukrepov za ohranjanje dvoživk in obnovo njihovih habitatov bo 9 projektnih partnerjev iz Slovenije, Nemčije in Danske sklenilo konec leta 2026. Od poletja pa so se z glasbenim recitalom poslovili na idilični livadi na Gornji Težki vodi. Ob domačem mladinskem pevskem zboru osnovne šole Stopiče so v goste povabili Andreja Šifrerja. Glavni vodili turističnega društva Stopiče, ki je že 10. pripravilo slovo poletju, sta sodelovanje in povezovanje. In zdi se mi, da ravno Andrej Šifrer povezuje generacije, povezuje ljudi, njegove pesmice so spevne, všečne, takšne, ki jih radi prepevamo mladi in stari. Številni obiskovalci od blizu in daleč so ob soju sveč in zvest lahko uživali ob uspešnicah, kot so Uspavanka za Evo, ki jo je Šifrer zapel skupaj z mladinskim zborom, za prijatelje Zoboblus, Gorska roža, Martinov lulček in Lepa dekleta ljubijo barabe. Po 46 letih, odkar sem začel prvič snemati, ne igrati v bendi, ampak snemati, pomeni, da je to nekaj, veš, če lahko živiš od tega, kar rad počneš, ti ni treba nikoli delati.
Šifrer o sebi pravi, da je s pesmimi rasel in se razvijal in da je sedaj nek drug Šifrer, kot je bil na začetku. In najljubše so mu pesmi, ki jih malo manj poznamo. Smo, DNK od Boga in Kako mi zadišiš. Zbrane prostovoljne prispevke v višini 1500 evrov so za pomoč pri odstranitvi posledic poplav člani društva namenili Karitas Prevalje. Namestna tenisači športnega društva SU iz Novega mesta so aktualni državni podprvaki. Čeprav jim ni uspelo ubraniti naslova, ki so ga prvič osvojili v predlanski sezoni, je za njimi leto polno lepih športnih in netekmovalnih trenutkov, ki ga želijo letos še nadgraditi. Najbolj jih veseli dejstvo, da je njihova domača športna dvorana na Livadi polna do zadnjega kotička. In to igralcev vseh starosti. Mogoče na začetku, ko smo štartali pred 6 leti, ni bila polna dvorana, ampak vsako leto jih veliko novih pride in tudi ostane. Leto se res pokamo po šivih. Pripravljalno obdobje avgust je bilo dolgo, ampak kome čakamo prve tekme. Odlične uspehe v zadnjih letih beležijo predvsem med dekleti, ki so blestela v kategoriji kadetin. Pač večinoma je tudi moja družina, dedi pa dva brata začela, pa sem bolj še jaz. Pač všeč mi je, da igram z drugimi, pa sploh pa prsetih, da zmagam koga ali pa kaj. Zelo dobro se razumemo, pač ko sem prišla, smo se ful dobro začeli že razumevati pa vse, pa ja. Lanski tesni poraz v velikem finalu proti Mariboru pa je bil za člansko ekipo precej boleč. Če smo čez sezono vse te tesne dvoboje vedno zmagali, obrnali sebi v korist, je res finalna zadnja tekma odločilna. Tri tekme izgubiti v zadnjem petem nizu na 9 ni enostavno, ampak osvojiti vice naslov državnih prvakov tudi ni mači kašel. V tej sezoni bodo tudi pri članih več priložnosti dobili mladi, tudi za ceno kakšnega poraza več, ker bodo tako pridobili prepotrebne izkušnje. Mislim, da smo dosegli svoj maksimum, tako jaz kot moj brat in pa naš igralec Joško Mrzel. Imamo dva mlada perspektivna igralca, Marka Gazvoda in pa Murna Maja, ki zaradi sistema igre lansko leto nista dobila veliko možnosti igranja in če ne dobiš možnosti igranja, tudi ne dobiš možnosti za napredek. Sujevci so sicer že tradicionalno začeli svoje priprave na novo sezono v Planici, sedaj pa že nastrpno pričakujejo prve prave tekme. Mi pa vas vabimo, da ostanete v družbi vašega kanala. 8:10 bomo namreč predvajali posnetek pogovora s patrom Karlom Kržanom iz parka Rastoče knjige v Novem mestu. Hvala za pozornost in lep večer.